odstop senata Komisije za preprečevanje korupcije je sprožil številna vprašanja. Več ali manj vsi tudi omenjajo, da je ta senat odstopil pravzaprav zdaj, ko so pred nami, ko so pred komisijo bile preiskave najtežjih tem, se pravi preiskave korupcije v bančništvu, v zdravstvu, tudi v pravosodju. In očitno je, da je ta zagon komisije predvsem uplahnil potem, ko so zrušili tedanjega predsednika vlade Janeza Janšo s tem svojim političnimi in pa populističnimi prijemi, ko pa so pred komisijo prihajali pravi orehi, trdi orehi, ki so dolgoročno prav tako pomembni za usodo Slovenije, pa je tej komisiji nekako zmanjkalo sape. To je treba tudi ugotoviti, da komisija ni v teh svojih ravnanjih do sedaj obravnavala vseh primerov na enak način, celo v političnem prostoru, kjer se je pravzaprav najbolj promovirala, je nekatere stvari puščala ob strani. Tu lahko menimo karte, avionske karte ministra za notranje zadeve, gospoda Viranta, pa tudi ti rdeči čeveljčki predsednice vlade lahko sodijo v to kategorijo. Zdaj, škandal se je prvič pojavil že v samem imenovanju in že pred imenovanjem Komisije za preprečevanje korupcije, to je v letu 2010. Eden izmed prijavljenih kandidatov, to se pravi tisti, ki je bil kasneje nominiran, ki ga predsednik republike, tedanji predsednik republike dr. Trjuk nominiral za predsednika komisije, je bil obremenjen že v svoji prejšnji službi z sumom korupcije. Šlo je za posle povezane z selitvijo in spreminjanjem pogodb glede nacionalnega preiskovalnega urada. V tem primeru postopki tudi tečejo na sodišču in tedanji državni sekretar gospod Klemenčič, čeprav je bil v te postopke vsaj deloma vpleten, ni zaznal nič, ker bi po zakonu o kazenskem postopku moral ravnati in naznaniti sum kaznivega dejanja. Druga oseba, ki je bila potem tudi imenovana za prvega namestnika Komisije za preprečevanje korupcije, ob času imenovanja ni izpolnjevala vseh potrebnih pogojev. Znana je bila predvsem po tem, da je v dnevnem časopisu napisala izjemno veliko število člankov o zadevi Patria, 100 člankov, in več ali manj vsi ti članki so bili taki, da so obremenili tedanjega premiera predsednika Janšo. To imenovanje smo v poslanski skupini razumeli kot nagrado za dotedanje delo gospoda Praprotnika. Ena oseba, ki je bila tudi prišla skozi izborni postopek, to je bil gospod Jože Končan, zaposlen v državnem zboru, pa je ob tem, ko je bila seznanjena, kdo sta druga dva člana komisije, že v tem postopku odstopila in odstopil. In to zato, ker je več ali manj takoj zaznal, da delo komisije ne bo strokovno, ampak politično motivirano. In že takrat, ko se je to zgodilo, bi se morali sprožiti vsi alarmi v družbi, v političnem prostoru, tudi v kritičnih medijih. In odločitev tedanjega predsednika republike, da kljub vsem tem znanim dejstvom pri gospodu Klemenčiču in pri gospodu Praprotniku te dve osebi imenuje v senat, je bila pravzaprav svojevrstna provokacija. In je veliko povedalo o tem, kakšen odnos
ima predsednik republike in tudi imenovani člani do vladavine prava v tej državi. Drugi škandal se je zgodil, ko predsednik Komisije za preprečevanje korupcije ni na listo omejitev poslovanja z družbami v državni lasti uvrstil podjetja svoje žene. Zdaj, ali sta bila ob tem zavedena tudi ostala dva člana senata, ne vemo, ampak očitno je, da si je predsednik Komisije za preprečevanje korupcije že takoj ob nastopu mandata privoščil velik spodrsljaj, se pravi dejanje, ki bi ga, če bi bilo to razkrito, že takrat moralo stati funkcija vodenja Komisije za preprečevanje korupcije. Rad bi ob tem spomnil, da smo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke naslovili več vprašanj na senat Komisije za preprečevanje korupcije, tudi vprašanja, ki so povezana z delovanjem družb in SP-jev, družinskih članov Komisije za preprečevanje korupcije, vendar kljub večkratnim pozivom odgovorov na ta vprašanja nismo dobili. Dobili smo aroganten, osoren odgovor, da pač to ni in ne sme biti predmet diskusij, da politična stranka ni tista, ki bi lahko kogarkoli o tem spraševala, ampak med temi poimensko navedenimi podjetji je bilo tudi podjetje Immobilia Plus, to je tisto, ki ga gospod Klemenčič ni uvrstil na seznam, na listo družb, za katere veljajo omejitve v poslovanju z družbami v večinsko državni lasti. Da je bilo nekaj narobe pri poslovanju družb v lasti družinskih članov Komisije za preprečevanje korupcije, kaže tudi izjava koprskega župana gospoda Popoviča, ki se nanaša tudi na en del načina dela in komunikacije in tudi kaže na to, da je lahko prihajalo v teh primerih do uporabe funkcije za določene finančne cilje. Jaz ne trdim, da je izjava gospoda Popoviča korektna, da stoji, ampak namig o tem je bil dan in to več kot očitno. Iz načina dela Komisije za preprečevanje korupcije je razvidno, da je ta delovala bolj kot politični in ne kot neodvisni organ. To je zaznal najbrž tudi sedanji predsednik republike, ko je objavil razpis in je ob tem tudi izjavil, da pričakuje, da bo novi senat Komisije za preprečevanje korupcije meril, deloval z enakimi vatli do vseh, ki bo preiskoval. Tako nekako je v tem dejal. Očitno je, da je bila v obeh sestavah Komisije za preprečevanje korupcije, da je delovala izjemno populistično, da se je ukvarjala z politično odmevnimi PR temami in primeri, da pa so tiste ključne vsebinske točke ostajale v ozadju in to v prejšnjem sklicu Komisije za preprečevanje korupcije in tudi v tem. Zdaj, komisija se je lotevala nekaterih primerov politično izpostavljenih oseb. Te osebe je s svojimi poročili in podporo medijsko, ki jo je imela, vsem na nek način razvrednotila. Te ugotovitve predstavila javnosti, preiskovancem v postopkih pa ni dala nobene možnosti ugovora ali možnosti popravkov teh navedb, ki so bile tam. Ta poročila so bila obravnavana kot, da ne rečem tako imenovano, božje dejstvo. Tudi mnenja številnih pravnikov
tudi nekdanjih ustavnih sodnikov, vsebinsko kaže na to, da vsebinsko ni nihče podprl takega načina dela Komisije za preprečevanje korupcije. Da komisija ni delala po pravnih normah, kažejo tudi izjave nekaterih drugih predstavnikov ali bivše oblasti ali tudi drugih tako imenovanih neodvisnih organov, se pravi informacijske pooblaščenke, bivšega ministra Zalarja, ki polemizirajo v teh izjavah z gospodom Praprotnikom. Ali pa kaže na to tudi nedavno objavljena analiza bivšega predsednika te komisije, gospoda Draga Kosa, ki je pač utemeljil na primerih, kje vse je prišlo do zlorabe zakona o integriteti pri delu senata, tako imenovane Klemenčičeve komisije za preprečevanje korupcije. Zaradi vseh teh zlorab zakonov in neustavnosti, kršenja ustavnih pravic oseb v postopkih pred Komisijo za preprečevanje korupcije je bila vložena tudi zahteva za ustavno presojo z zahtevo za začasno odredbo. Moram reči, da je bila ta začasna odredba zavrnjena, ustavno sodišče pa o tem še ni odločalo. Ampak glede na to, da so se tudi nekdanji ustavni pravniki, nekdanji člani ustavnega sodišča, tudi predsedniki ustavnega sodišča izrekali o tem, da je prišlo do eklatantnih primerov kršitev človekovih pravic v teh postopkih, je najbrž velika verjetnost, da bo ustavno sodišče v pomembnem delu pritegnilo naši zahtevi, ki smo jo sopodpisali tudi z nekaterimi drugimi strankami, drugimi poslanci drugih strank in da bo določbe najbrž v nekaterem delu tudi razveljavilo. Zdaj, tu bi rad tudi opozoril, da Državni zbor tudi ne odpravlja nadzorne funkcije nad delom Senata preiskovalne komisije. Namreč po 21. členu zakona o integriteti in preprečevanju korupcije je Državni zbor tisti, ki mora izvajati nadzor nad premoženjskim stanjem treh članov Senata Komisije za preprečevanje korupcije. Lahko ugotovimo, da v vsem tem času, kar je bil imenovan ta senat, ni bil opravljen niti en nadzor nad premoženjskim stanjem teh članov v Državnem zboru. Poslanska skupina je januarja meseca zahtevala na osnovi nekaterih podatkov, ki so prišli v javnost, o tem, da premoženje predsednika Komisije za preprečevanje korupcije ni evidentirano v evidencah GURS-a, zahtevala nujno sejo mandatno-volilne komisije in pa odreditev postopka nadzora nad premoženjskim stanjem. Tu lahko povem, da smo se v tem času do sedaj srečali s številnimi preprekami, ki so jih postavljali tedaj opozicijske, sedaj pa koalicijske stranke, predvsem Pozitivna Slovenija in Socialni demokrati. Ta nadzor nad premoženjskim stanjem predsednika, ki je odstopil, sicer še ni zaključen in mislim, da so tudi slabi obeti, da bi se to na nek primeren način zaključilo. Zdaj, zakaj se postavlja take prepreke pred povsem nedvoumno jasno določbo zakona in neizpeljavo postopka nadzora, pravzaprav nihče ne pove, je pa najbrž morda možno pač oceniti, da nekateri tehtni razlogi za to pa v teh strankah tudi obstajajo. Zdaj, nekateri člani mandatno-volilne komisije iz koalicije naj bi se, vsaj take so informacije, celo izločili, obstruirali sejo mandatno-volilne komisije, ko se to obravnava. Zdaj, tu moram povedati zelo nedvoumno. Zato, da se ne izvaja nadzor nad premoženjskim stanjem tudi ostalih članov Komisije za preprečevanje korupcije,
so odgovorni predsedniki mandatno-volilne komisije, se pravi v tem času to funkcijo opravlja Melita Župevc, in pa seveda predsedniki državnega zbora, se pravi prejšnji gospod Virant in pa sedanji predsednik gospod Weber. Mislim, da bi te osebe morale to uvrstiti obravnavo nadzora in nadzor nad premoženjskim stanjem teh članov Komisije za preprečevanje korupcije in na ta način tudi izvrševati določbo zakona. Mislim, da je to huda napaka, hud problem in ni jasno, zakaj smo vsi funkcionarji podvrženemu rednemu nadzoru in poročanju in nadziranju premoženjskega stanja, 3 člani Komisije za preprečevanje korupcije, ki pa imajo isto zavezo, samo poročati morajo drugemu organu, pa se jih ta drugi organ na dolgo in široko ne izogiba. Zdaj, naš predlog je tudi, da se okrepijo organi pregona, to so Državno tožilstvo, Nacionalni preiskovalni urad, da tudi kriminalistična policija se bolj posveti vsem tem dejanjem, ki so povezani s koruptivnimi in drugimi kaznivimi dejanji. Teh je najbrž veliko, še posebej sedaj, ko se odpirajo nepojasnjene luknje v bančnem sistemu, pa čeprav gre tam za stvari, ki so podpisane na drugače ni možno nič dobiti, in to na eni in na drugi strani kreditnih map ali pa drugih poslov, da se okrepi tudi DURS v tem primeru in pa seveda, da Komisija za preprečevanje korupcije začne upravljati tiste naloge, ki po zakonu sodijo, in to ne na nek selektiven način po političnih preferencah, ampak enako za vse, ki se najdejo v teh primerih nadzorov. Morda bi bilo smiselno, to je tudi vprašanje ali pa predlog za politiko, da bi to področje nadzora nad korupcijo in integriteto pač uredili po vzoru uspešnih držav, kjer je malo korupcije, ker postopki hitro stečejo in tudi učinkovito, in ne da imamo to urejeno po vzoru tistih držav, kjer se o korupciji veliko govori, pa malo stori. To je pa praktično prisotno v vsej tej jugovzhodni Evropi. In še eno stvar vas bom seznanil, to se pravi, poslanska skupina bo vložila tudi zakon o javnosti premoženja funkcionarjev. Mi smo ta zakon leta 2010 že vložili, tedanja koalicija, to je Pahorjeva koalicija, je zakon zavrnila. Menimo pa, da bi s tem, ko bi bilo premoženje funkcionarjev jasno, marsikatero stvar naredili drugačno, pregledno, transparentno, in ljudje, ki živijo z funkcionarji in okrog funkcionarjev, bi lahko zlahka preverili, ali je konkreten funkcionar prijavil vse premoženje ali je kaj zatajil. In predlagamo, da to premoženje je tudi javno objavljeno. Zdaj, takrat, ko se je pridobivalo soglasje glede javnosti premoženja funkcionarjev, so se o tem izrekla tudi Evropska centralna banka, glede na to, da je tudi za podatke o premoženjskem stanju funkcionarjev Banke Slovenije in tu kakšnih posebnih zadržkov tudi ECB, Evropska centralna banka, ni zaznala. Hvala. Hvala, če kakšno vprašanje. Petra Prešeren, TV Slovenija, ste se tudi že dotaknili te bančne luknje in teh zaupnih podatkov bančnih, pa me zanima, bi vaša poslanska skupina podprla zakonske spremembe na področju, da bi lahko organi pregona kriminalisti imeli večji dostop do teh podatkov, kdo je odobraval te slabe kredite in kdo jih je prejemal. Ker sedaj so neke pritožbe, da enostavno policija nima takega dostopa do teh podatkov. Glejte, mi smo predlagali nedavno spremembe zakona o bančništvu, kjer bi
v primerih, ko gredo banke v stečaj ali likvidacijo, postali podatki javni. Koalicija je to zavrnila. V mesecu in pol smo to predlagali 3-krat. Tako da, kar zadeva javnost podatkov v teh primerih, ko bančna inštitucija zaide v težave, po našem mnenju ni problematična in taka določba je že v veljavnem zakonu. Sklicevanje na to, da preiskovalni organi ne morejo do podatkov, je, bom rekel, po mojem bolj način, kako se izogniti temu, da tista imena, ki so vpletena v te posle, ne pridejo na plan. Preiskovalni organi imajo povsod pravzaprav polna pooblastila za ugotavljanje kaznivih dejanj, tudi v tistih poslih, ki so opredeljena z bančno, davčno ali kakšno drugo skrivnostjo. Zato imamo te preiskovalne organe in tudi pravosodne organe, ne samo bančne, in ti lahko sodijo tudi v takih primerih. Še eno vprašanje je imela na interpelacijo gospoda ministra Mrzela. Vse, ki je dogajano na tem področju, načrtuje interpelacijo, na podlagi kakšnih argumentov bi predlagali interpelacijo? No, ta interpelacija bo zagotovo vložena. Jo bomo vložili, če minister Omerzel ne bo odstopil. Tu bo oprta na več zadev, nekaj smo jih navedli tudi na naši spletni strani, ko smo pač dali ta predlog. Zagotovo gre pri tem za kršitev integritete. Zadeva je precej podobna zgodbi gospoda Stepišnika. Po drugi plati gre tudi za to, da je nepojasneno, kako je v postopku izbora za dobavitelja tablic prišlo do 100-odstotnega povišanja in je bil izbran dobavitelj, ki je ponudil 100% višjo ceno od konkurence. Gre za to, da minister tudi ni izpolnil zaveze iz seje, na kateri smo obravnavali TEŠ. Na predlog vlade in ministrstva je bil dan rok, da do konca novembra poroča o vseh teh zadevah povezanih s TEŠem, tega poročila ni. In še najbrž je teh zadev večja. Tudi, če boste pogledali koalicijsko pogodbo, so davno minili 3 meseci, ko naj bi se cena električne energije za velike proizvajalce znižala za 10%. Tudi ta del je kršen. Vendar, kot rečeno, na potezi je koalicija. Oni so tisti, ki so zato, da presodijo, da sodijo o svojih ministrih, najbrž z enakimi vatli, in jaz upam, da te interpelacije ne bo potrebno vložiti. Ko ste pa prej omenili preiskavo v bančništvu, bi bilo morda tudi smiselno preiskati vsaj 2 potezi sedanjega ministra, gospoda Čuferja. Eno je ta nepojasnitev razlogov za najem zadnjega kredita za 1,5 milijarde po enormni obrestni meri, ko se skriva kupec, ko se skrivajo ostali stroški povezani s tem kreditom, in pa seveda tudi preiskava, zakaj je vložil v obe banki, ki sta v nadzorovani likvidaciji, več kot 100 milijonov evrov, in to v času, ko je imel pred sabo revizijska poročila o tem, da sta banki zreli za stečaj. In omogočil potem s tem vložkom v ti 2 banki, da je vsaj eni od bank prišlo do enormnih izplačil dividend. Se pravi, banki v stečaju omogočil izplačilo dividend, zato ker je dokapitaliziral to banko oziroma vložil sredstva kot likviden kapital na depozit. To mislim, da je tudi eden od primerov, ko bi morali preiskovalni organi se odzvati nemudoma. Da lahko pričakujemo interpelacijo, če sam minister ne bo odstopil? Hitro bo vložena interpelacija. Mi pričakujemo, da bo seznanitev javnosti o odstopu izvršena do torka. Torej imamo poslansko skupino in tam bomo sprejeli ustrezen sklep.